Kot občestvo cerkve smo se zbrali po vzdušju, s katerim se bomo poslovili od pokojnih iz kure jame. Kristijani živimo v veri, da je smrt prehod v novo življenje pri Bogu. Zato skupaj molimo. Gospod Jezus Kristus, pokazal si nam pot nebeškemu očetu, Gospod, usmili se. Svojo smrtjo in stajenjem si dal svetu novo življenje, Kristus, usmili se. V hiši mojega očeta si nam pripravil veliko bivališč, Gospod, usmili se. Molimo. Gospod Jezus Kristus, rekel si, prijite blagoslovljeni mojega očeta. Prejmite kraljestvo, ki vam je pripravljeno v začetka sveta. Prosimo te za pokojne brate in sestre iz hude jame. Sprejmi te svoje kraljestvo, ker se vsaka bolečina spremeni v nemiljivo veselje, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Bratje in sestre, prisluhnemo svetemu evangeliju, ki nas v tej uri slovesa tolaži in nam vliva upanje. Gospod z vami, iz svetega evangelija po Janezu. Tisti čas je rekel Jezus svojim učencem, vse, kar mi da oče, bo prišlo k meni, in kdor pride k meni, ga nikdar ne bom zavrgel. Volja tistega, ki me je poslal, pa je, da ne izgubim nič od tega, kar mi je dal, ampak vse to obodim poslednji dan. To je namreč volja mojega očeta, da ima vsak, kdor gleda sina in veruje vam večno življenje. In jaz ga bom obudil poslednji dan. To je Kristusov evangelij. Hvala.